Ne morem verjeti. Še včeraj smo opravili navadno šensko delo. Zdaj pa že to. Jure, Toplak! Mesec dni spoznavanja različnih delovnih mest, soočenje z izzivi, vpogled v najbolj skrite kotičke podjetja, ure neprecenljivih izkušenj, nešteto stiskov rok in še več vzpodbudnih besed. Da mi poveš cifro za Paradise, prosim. Še pred kratkim sem bil študent z negotovimi sanjami. Zdaj sem študent z izkušnjami, cilji in jasnim fokusom v prihodnost. Kaj še lahko pomagam? Sem nekdo, ki verjame vase in ve, da van verjame tudi Lidl Slovenija. Podjetje je s srčnimi, pripadnimi in neostaljivimi zaposlenimi, ki z roko v roki gradijo boljši svet. A je to to? Je. Cool.